Intuitivnost predpostavlja, pa avtentičnost predpostavlja tudi to, da smo močni v svoji ranljivosti. Vsebin, ki navdihujejo, namesto ustrahujejo, intuitivno pisanje. Zakaj je intuitivno pisanje ne samo dobro, ampak celo priporočljivo? Kakšni so lahko, seveda, izzivi na to temo? Na voljo bom pa tudi za vsa vprašanja na to temo, torej kako ali pa kaj je potrebno narediti za to, da zbereš pogum, morda za to, da se še bolj avtentično izražaš. Kajti tisti, ki veste, no, s čim se ukvarjam, ali pa ki ste tudi bili v katerem od programov strastnega življenja, veste, da je velik poudarek tudi na komunikaciji, kajti komunikacija je vibracija in komuniciramo nenehno. Preko e-mailov, preko SMS-ov, preko svojih misli, telepatsko recimo, preko pisem, ki jih pišemo, preko dnevnikov, ki jih pišemo in recimo intuitivno pisanje, kot sem dejala, je ne samo priporočljivo, ampak tudi zelo terapevtsko, hkrati pa te lahko vodi retrospektivno, ko prebiraš to, kar si zapisal, do nekih razodeti oziroma do te res notranjega miru, zadovoljstva in prave poti. Skratka, današnja tema je pisanje in kako do sporočil, ki bodo navdihovala znotraj katerekoli komunikacije. Kot rečeno, na voljo bom tudi za vsa vprašanja, kako vam lahko pomagam v bistvu na tej poti bolj avtentičnega izraza, hkrati pogumnega, hkrati pa nekako ranljivega, ker intuitivnost predpostavlja, pa avtentičnost predpostavlja tudi to, da smo močni v svoji ranljivosti. Sedaj pa na temo. Torej, tu vseeno bi dala malce mojega vpogleda, moje izkušnje, kajti jaz pišem že zelo, zelo dolgo. V bistvu sem nekako s tem tudi začela, novinarsko delo, marketing, odnosi z javnostmi. Ampak, ko sem imela to svojo, ne vem, transformativno življenjsko izkušnjo, ko sem šla skozi temno noč svoje duše, sem pa začela raziskovati intuicijo in počasi se je tlakovala pot tudi do tega, kar delam danes. In pisanje mi je na začetku svoje srčne poti precej pomagalo, ampak ne samo na poslovnem področju, kajti imela sem tudi mlado družino in ko prebiram svoje zapiske, mi je precej to intuitivno pisanje pomagalo razumeti tudi svoja otroka, dogajanja, ko sta bila še majhna, da me ni bilo preveč strah za njo, ne? Pa tudi pomagalo mi je razumeti vso družinsko dinamiko. In, pardon, zame je bilo pisanje in še zmeraj je kot neka psihoterapija na eni strani, na drugi strani samo refleksija, in ki mi pomaga bolje razumeti sebe, bolje razumeti dinamiko odnosov, ki jih imam, svoje poslovne in osebne poti, ti dve poti, osebna in poslovna, sta se skozi leta seveda našli neko skupno pot in sta se združili in postali ena pot. In skozi intuitivno pisanje sama prejemam res veliko večjo jasnost. V začetku sem pa poleg jasnosti
Kaj ti podajala sem se v čisto neznano na življenjsko pot, ampak poleg te jasnosti sem potrebovala še vztrajnost, pogum in predvsem zaupanje v to, da sem na pravi poti in ta samorefleksija skozi pisanje mi je seveda to potrjevala znova in znova. Še posebej je bilo to koristno, kadar sem imela nihanja navzdol v svojem razpoloženju in v veri v to, da sem na pravi poti. In na začetku, ker sem bila naučena tega, kako je treba pisati, diplomirala sem sicer iz teme odnosov z javnostmi, ampak iz novinarstva, pač univerzitetna diplomirana novinarka sem, delala sem tudi na področju novinarstva, ampak na začetku, ne, ker si naučen tega, kako je treba pisati, pa tudi, če nimaš diplome iz tega, ne, ali pa izkušnji iz tega, so nas učili pisati tudi v osnovni šoli. Skratka, imela sem na začetku precej težav z področja odučevanja tega, kako sem bila naučena pisati. Ne? Nisem se na začetku še jasno zavedala oziroma vedela, česa vse se pravzaprav moram odučiti, da bo zasijal moj avtentični glas in da bodo moja sporočila še zmeraj navdihujoča. Čeprav razumsko sem vse vedela, vedela sem, kaj je potrebno narediti, ampak pot do tja je bila pa dolga, več let, ne? Ampak nisem odnehala. Sem zapisovala, zapisovala, zapisovala. In stopnjo mojega samozaupanja ter krepitvijo svoje vrednosti oziroma zaupanje v to, da je to, kar doprinašam svetu, ok, tudi če je drugačna pot od neke klasičnih poti, recimo, ne? Ampak jaz sem morda s to svojo nekonformistično držo, da sem tudi ok, da mi ni treba slediti drugim, delati tako, kot delajo drugi, se primerjati z drugimi tudi na tem področju, ampak skozi to se je poglabljal in razvijal tudi moj avtentičen glas. In danes se to pisanje, ne, dogaja z lahkoto. Danes z lahkoto odgovarjam na različne teme, ker imam to jasno povezavo z božanskim, svojimi vodniki in angeli, dobro intuicijo in vem, kam grem. Zato, da pa to lahko funkcionira, pa seveda imam neke ustaljene rutine, da ostajam v tem polju, kjer je vse to dosegljivo tako. In poleg tega sem pa na tej poti seveda morala premagati vse notranje zmaje, turbulence, ki se na poti tega, da se lahko avtentičen glas sploh izrazi skozi mene, da jaz razumem, da ni potrebno komunicirati z ljudmi, z nizkovibracijskimi vsebinami ali pa, če temu rečemo, negativnimi vsebinami, da ti prisluhnejo, da pritegneš njihovo pozornost. Ampak skozi mene, ko sem v bistvu šla skozi notranje procese tudi pri tem, da se ta avtentičen glas lahko izrazi, se je postavljala na pot tudi velike, velike ovire. In recimo ena potrditev, da sem na pravi poti skozi leta tega, moj namen je seveda visoko vibracijsko komuniciranje, ki najnižja vibracija, ljubezen in navzgor, ni zmeraj tako, tudi sama morem se tega zavedati in delati na tem, ampak ena potrditev je prišla, ko sem imela en uvodni razgovor in je oseba na drugi strani, v bistvu, kak bi rekla temu, oseba, zelo profilirana oseba, in sem jo na koncu vprašala tega pogovora, kako si pa ti sploh prišla do mene. In je rekla, sedela sem na letališču, same negativne informacije so prihajale do tebe, scrollam po Facebooku in tvoje sporočilo, ni se spomnila več točno, kaj je brala, ampak je rekla, je bila edina pozitivna ali pa visokovibracijska informacija v tistih dneh. In to, recimo, je mojo dušo napolnilo, tako se že skozi to delitev se je eksponentno dvignila najna visoka vibracija. In potem s to vibracijo seveda greš v svoj svet in jo poneseš in na tak način spreminjaš tudi svoje okolje. Je pa, no, torej kot sem rekla, so se, ko sem iskala to, ta pogum za ta avtentičen izraz, ne, so se na pot seveda postavljale velike ovire
Je pa ena stvar, ki jo želim res podeliti z vami, sploh z vsemi, ki si želite bolj javno izpostavljati skozi to, kar je v vas, dati to ven, ne, in to podeliti z ljudmi. Če želite biti res avtentični, je potrebno podeliti tudi svojo ranljivost. Sama sem jo lahko podelila šele, ko sem zacelila rane, ko sem dozorela in ko sem do konca predelala eno ključnejših zgodb, ki me je pravzaprav usmerila na pot, na kateri sem sedaj, in tudi to je prav. Ni se potrebno vreči pod avtobus dobesedno, recimo, ko želiš pokazati svojo ranljivost, hkrati pa nimaš še te moči, da ostaješ v svoji moči, ne? Potrebno je v bistvu najprej se toliko notranje okrepiti. Vendar pa prav tukaj lahko pride do tega, ne, da se, ko se razgalimo dobesedno, ko se pokažemo vsej svoji ranljivosti, se lahko zamaje psihična in posledično seveda tudi fizična stabilnost, kajti, kot sem dejala, velika razlika je med tem, ko deliš svojo ranljivost iz pozicije notranje moči, iz mane, te življenjske sile, moči, ki mana pomeni tudi učinkovitost, pomeni ta prestiž, to karizmo, in na tem veliko delamo na Havajih, ker se je zelo enostavno s tem tudi povezati, ker to dejansko začutiš, tam so take energije. In ko smo tam, smo še bolj v kanalu te življenjske sile, ne? Se pravi, ko delaš iz pozicije notranje moči, mane, ali pa ko se izpostavljaš iz pozicije žrtve. To je velika razlika. In tukaj tudi sama zelo jasno ločuje med zapisi, ki so pozitivni, ali pa zapisi, ki te energijsko želijo posrkati v svojo dramo in te vlečejo navzdol. In predvsem recimo na področju marketinga, oglaševanja še zmeraj prevladujejo vsebine, ki te pritegnejo tako, da najprej v tebi spodbudijo pomankanje. Sama tega že dolgo ne zagovarjam, ne glede na to, kako učinkovito bi to lahko bilo, ker bi s tem delovala proti sebi. In to se tudi ne sklada s tem, kar mi želimo reprogramirati skozi program Elitni um, in je tudi v nasprotju s tem, kar je temelj recimo daljšega izobraževalnega programa Intuitivni vodja. To pa je delovati, komunicirati samo še na vibraciji ljubezni ali na vzgor. In ker dejstvo je, da obupane ljudi je najlažje voditi. Ta, ki nimajo mane, če se malo potrkam, nima te življenjske moči za to, da ostanejo, ampak kar prehitro popustijo in se dopustijo voditi, ker jim je to pač lažje. Čeprav s tem sklepajo ali pa dajo drugim svojo življenjsko energijo. In v strastnem življenju si želimo krepiti mano tudi skozi način komuniciranja. Sama se recimo v svojem zasebnem življenju še zmeraj soočam s tem, ker tudi sama se včasih zalotim, da pričnem z negativno komunikacijo namesto s komunikacijo iz mane, življenjske moči in iz ljubezni. Naprimer, starši to zelo pogosto počnemo, ko rečemo, ej, pazi, da ne boš padel, ko se recimo otrok usede na kolo. Torej, v tem primeru krepimo negativni energijski potencial in zelo nizko vibracijo in spodbujamo to, da slej ko prej pade z svojo energijo. Namesto, da bi rekli, uživaj na kolesu, vendar bodi previden, kajti pač tudi drugi so udeleženi v prometu in ne veš, koliko so oni skoncentrirani ali niso. Se pravi, zelo, da bi s tem spodbujala recimo način komuniciranja, ko si ti zelo prizemljen in zelo prisoten v trenutku. In recimo, ko slednje besede izgovorim namesto teh prvih, ne, pazi, da ne boš padel, izgovorim, uživaj, ampak bodi previden, upoštevaj tudi druge udeležence v prometu. Ko te druge besede izgovorim v primerjavi za prvimi, je kot da bi prižgala luč v temnem prostoru. Ali pa naprimer v poslovnem svetu. Včasih, ali pa svetu srčnega izražanja, recimo navdihovanja ljudi. Včasih tudi, ko prejmemo kako e-sporočilo, ki pritisne na točko, na trenutek, v katerem mi trenutno smo, ker nima niti morda veze z pošiljateljem, ne? Vsebina pa pritisne na točko, kjer smo šibki. In to je lahko samo ta prvi pogled. In ko ti
Jaz včasih enostavno tudi, če en stavek ali pa dva, zato ker sem v nekih drugih stvarih, odprem mail in nisem 100% v energiji tega maila ali te komunikacije, ne, raj pustim, se skoncentriram in še enkrat, dvakrat, trikrat preberem eno sporočilo, zato da ne pritiska na trenutne moje šibke točke, ki so morda v danem trenutku. Se pravi, vedeti je tudi potrebno, da skozi e-mail večinoma ne more prodreti ta prava energija, lahko pa seveda, če zelo ozaveščeno pripravljaš in pošiljaš komunikacijo skozi e-maile, kajti ti ne veš, v kakšnem, kot sem rekla, trenutku je pošiljatelj, s čim se trenutno ukvarja. Zato tudi pri vseh, pač pri vas spodbujam, da tudi če gre samo za en stavek, da elektronska sporočila pošiljate in pišete z ljubeznjo in hkrati pošiljate blagoslove prejemniku in pa samemu sporočilo. Ker skozi tako komunikacijo se lahko resničen pomen izgubi in seveda pri tem zagovarjam tudi veliko krat namesto pošiljanje teh mailov sem tja, dvigni telefon, pokliči osebo, skomuniciraj, včasih je to veliko lažje. In sem da pogledam, če so kakšni komentarčki, nič ne vidim, pa zdaj ne vem, a so kakšni komentarji ali niso. Ker ne vidim, so trije komentarji, zakaj pa jih jaz ne vidim, sam trenutek. A, ok, zdaj pa vidim. O, živjo Polona, Kaja, Dejana, super, super, odlično. Torej, če je tu kakšno vprašanje, ne, zakaj je tako pomembno, da mi non-stop komuniciramo. In če smo mi toliko ozaveščeni, da vemo, da pozitivna vibracija rodi pozitivne okoliščine in ne pričakujemo z druge strani, da bo transformacija takojšnja, da res pričnemo uporabljati samo se še besede, ki temelijo na vibraciji ljubezni, stavke postavljamo tako, da veje iz njih recimo vibracija ljubezni, čeprav podamo tudi morda kritiko skozi to, ampak da je v njej ljubezen in da pravzaprav se znamo povezati s kanalom, stvarnikom, ki nam lahko pomaga rešiti marsikateri komunikacijski problem. Skozi intuitivno pisanje, na katerem seveda bomo delali tudi na delavnici intuitivnega pisanja, na katero vas srčno vabim od 10. do 12. novembra, vikend na Krasu, imamo še nekaj prostih mest, tam pa bomo v bistvu šli skozi ves proces in kako nam lahko to pomaga bodi si pri samorefleksiji, bodi si pri dobivanju odgovorov na mogoče odnose, v katerih smo, skozi zapisovanje, bodi si boste si lahko vzeli ta vikend za to, da pripravite koristne vsebine, s katerim, ki jih želite morda podeliti z svetom. Če bodo kakšna vprašanja, kaj vam stoji na poti, kakršnakoli, skratka na to temo, podelite spodaj, bom potem na voljo. Ampak preden pa gremo na vprašanje in na pripravo na teden, pa želim še podeliti recimo z vami, ne, kako to zgleda, ko ti intuitivno pišeš, recimo skozi leta. Ne. To je en kup, ki ga imam in ker padajo stvari dol, ne, recimo gradiva. In ko se sprehajam skozi te zapiske, to je en kup, in potem je še en kup, ki je malo večji, recimo tu je novi kup mojih zapiskov in še en tak kup je tukaj, zdaj ne morem, ker mi bo verjetno vse padlo, še en tak kup zapiskov imam. In ko se sprehajam, včasih si vzamem čas, se sprehodim skozi te zapiske, vidim, da tudi če je bilo 10 let nazaj, da se je skozi kanal, skozi katerega sem zapisovala stvari, res razlivala neka rdeča nit, pozitivna sporočila, moje poslanstvo, razreševanje odnosov in družinskih in drugih medosebnih. In tu noter je res toliko nekega znanja, pa ne samo to, ko jaz z roko pišem, še veliko ga imam v elektronski obliki. Tako da res
komaj čakam, da bo prišel ta trenutek, da si vzamem malo oddiha od tega vsakodnevnega dela in programov in da se sedem in grem mogoče za nekaj mesecev v to, da resnično grem čez vse zapiske in jih uredim. Tako da želim pa z vami podeliti, kako to zgleda, ko gledaš nazaj. Verjetno tudi sami vidite, če prebirate svoje zapiske. Ne? Tukaj je en primer mojih zapiskov iz leta 2012, to je bilo 12-22 pred 11 leti, kjer sem prejela uvide od mojega vodnika Mojzesa, ki je z mano, to sem kasneje ugotovila že od rojstva, kasneje, ko sem stopila na intuitivno pot, ker zmeraj bil z mano. Ne, zmeraj sem ga čutila ob sebi, ampak nisem vedela, da je to on. Čeprav sem kot otrok zelo rada gledala filme o njem, pa nisem vedela zakaj, ker nisem imela tega pač mogoče religioznega ozadja, ne, vzgoje. Ampak ob nekem ritualu sem prejela uvide v polje svetlobe, ko se je pojavilo polje svetlobe, okoli katerega so bile kamene strele in nad tem poljem svetlobe nebo. Skratka, svetlobni krog, okoli katerega so se pa stegovale roke obupanih ljudi, ki so roke stegovali k svetlobi, želeli so si svetlobe. Ne? In vprašala sem, kako naj si zdaj ta prizor razlagam. In odgovor je prišel, zelo jasen, kratek, veš nekaj o svetlobi, poklicana si k temu, da jo pomagaš ljudem tudi najti. In recimo to je eno tako sporočilo, ko če nisi popolnoma v svoji moči, si lahko misliš, kdo sem pa jaz, ne, v primerjavi z drugimi, da bom zdaj jaz pomagala ljudem iskati svetlobo. Vsak jo pač lahko pomaga najti drugim na svoj način in želim povedati, da vsi smo poklicani k temu. Tako da, recimo, to si bi takrat lahko mislil, ampak ko gledaš nazaj, pogledaš svojo pot, prehojeno 10 let in vidiš, da dejansko to živiš in počneš. Ali pa naprimer še en primer moje samorefleksije iz obdobja, ko sem šele stopala na svojo avtentično pot oziroma jo krepila, takrat sem že bila krepko na tej poti, ampak še zelo, zelo ranljiva, ne? In je to sporočili tudi polno, recimo tega, ne? To pa je bilo leta 2017. In takrat sem zapisala, počutim se zelo neinspirirano, moje misli tavajo preteklost ali prihodnost. In ker sem prejela neka sporočila o velikem valu, kako ga bom jaz zajahala in ne vem, kaj se bo vse zgodilo, ampak sem prosila za ta veliki val in tudi sem dejala, da sem jaz pripravljena na to. In zdi se mi, da ne glede na to, kaj vse sem do tega trenutka naredila, to sem zapisovala, ne, da še zmeraj delam stvari tako, kot sem jih bila naučena namesto iz globin svojega srca, kajti v tej energiji še obstajajo ostanki strahu tega, da z menoj nihče ne bo želel sodelovati, če se v celoti izpostavim svojo avtentičnostjo in ranljivostjo. In tu še enkrat želim povedati, da je velika razlika, ko se ti izpostaviš iz pozicije življenjske sile in notranje moči ali pa kot žrtev. Ne, v tej energiji žrtve je zelo malo življenjske energije, te pozitivne sile razvoja. Tako da potem sem nadalje zapisala, kako naj se lotim tega strahu. In odgovor, ki je prišel, je bil, ostaj prisotna v danem trenutku. Ne uporabljaj filtrov, kar pomeni, da ko nekaj zapišeš, se pojavi tako ob tem misu, ali bodo ljudje to sprejeli informacijo, ali ne, ali jim bo všeč, ali ne, ali lahko kako drugače obrnem te besede. Ne. In je potem informacija, ki jo daš naprej, če temu prisluhneš, seveda že malce popačena in tudi vibracija. Tako da sporočilo je bilo nadalje, poglobi se v svoje srce, prični gledati globoko v svoje srce, ker ti srce ima svojo inteligenco. In to je bilo še pred tem, ko sem pričela študirati in se spraševati, oziroma srečevati tudi s pojmom inteligenca srca. In na to sem ponovno zastavila naslednje vprašanje, ne, ker potem te en odgovor te vodi do naslednjega vprašanja, ki gre še globlje in naslednjega vprašanja, ki gre lahko še globlje. Ne. Torej, vprašala sem, kaj govori moje srce in odgovor je prišel. Rad bi te videl sijati v svojih najvišjih barvah, najvišje vibracijskih barvah.
In če se boš skrbne posvetila podrobnostim svojega dneva, boš prejela tudi večjo jasnost glede situacije, v kateri si trenutno. Ljubi vsako situacijo, vsako osebo, glej na stvari s srcem, ker srce nikoli ne laže. In to me je vodilo naprej v to, kar me strastno veseli, to pa je biti na, recimo, na Big Islandu, dela z ljudmi, z delfini, v pisanje o teh izkušnjah, predajanju sporočil, ki jih od delfinov prejemam in kitov, kasneje še od kitov, ki so dobra za me in za človeštvo. In skozi to samo refleksijo, naprimer, mi je postalo jasno, da strastno rada delim to univerzalno modrost in navdihujem ljudi za to, da živijo najpotentnejšo verzijo svojega življenja, med tem, ko se skupaj kot človeštvo razvijamo in rastemo. In najlepša melodija srca nastane, ko je srce v celoti prebojeno, ko je pomirjeno s seboj in ko je recimo slečeno ali pa nago ali kako bi rekla prosto vseh filtrov in omejitev. In to je ta najtežji del, kajti zelo hitro zapademo v te niže vibracije, ne? In potem tudi tako komuniciramo. Zapisujemo in to so zelo močne, recimo tudi odredbe ali vibracije, ne? Kajti nadalje je prišlo sporočilo, če nadaljujem, kajti družba, ki smo jo ustvarili, je polna zahtev do nas in nam diktira tempo in način življenja in tudi način obnašanja. Postali smo pridni služabniki, ki si sicer želimo več, ampak ker smo pridni služabniki, hkrati pa hrepenimo po več, nas to drži v energiji nenehnega boja. In potem je res močno sporočilo prišlo, ki sem ga tudi takrat že delila, tam, kjer je boj, ni prostora za razcvet. No in tu potem naprej novo vprašanje, kako to spremeniti in tako naprej. Skratka, tako v bistvu poteka ta samorefleksija, ki je lahko zelo, zelo koristna in danes vidimo tudi v svetu to, kjer je boj, ni prostora za rast, ne, ker je prostor samo za rušitev. Ne. To je zelo močna rušilna energija. Vse, kjer se v svojih življenjih borimo, je to močna rušilna energija. Vse, kjer se borimo z sprejemanjem sporočil ali pa z razumevanjem sporočil ali pa ozadja, iz katerega so bila poslana, je to močna rušilna energija. Skratka, upam, no, da ste skozi to dobili kaj koristnih informacij v pogled v to, zakaj je potrebno komunicirati ali pa kanalizirati ali pa intuitivno komunicirati in kako vam lahko tudi intuitivno pisanje pomaga pri tem svojem samorazvoju in boljši harmonizaciji svojega življenja, še bolj pa tistim, ki na kakršenkoli način delite svoja marketinška sporočila z ljudmi, s katerimi sodelujete. Zakaj je tako pomembno, da ne komuniciramo negativno, ampak pozitivno, da navdihujemo ljudi za akcijo, ne iz pozicije strahu, ampak iz pozicije je pozitivnega razvoja in ljubezni. Zdaj sem vam pa seveda na voljo za vsa vprašanja. Še enkrat vas pa toplo in srčno vabim na vikend navdih intuitivnega pisanja, ki bo kmalo novembra potekal na Krasu, nekaj mest je še na voljo in upam, da se vidimo. Zdaj le bom pa potegnila eno karto za ta teden. Danes imam tale orakel, ker je tema malo drugačna. In se začutila, da potegnem te karte, pa da vidimo, kaj nam sporočajo. Ja, to bi še rekla, karto sem že potegnila. Preden, zato ker je energija oktobra še zmeraj tako in vidim, ljudje pač delijo z mano izzive, ki jih imajo, recimo, ne. Vidim, da ljudje resnično delujejo potem, ko so v svoji stiski tako po sistemu reši se, kdor se more. Ne? Vso prtlago želijo vreči na druge, jih okriviti za neke stvari, recimo temu rečemo v poslovnem svetu mobbing, ne? Ker so sami v nekih stiskah. In z takim pristopom, kot sem ga ravno danes podelila, lahko marsikateri izziv za ljudmi, ki ga imate, rešite.
Ja, prišla je pa karta potovanja za ta teden, ki je sicer na robe obrnjena in bom sedaj prebrala tole sporočilo te karte. Vi pa se počasi skoncentrirajte, samo vas bom vodila, trenutek. Ok. Imam novo pridobitev, malega delfinčka. Poveži se s svetlobo, ki prihaja iz centralnega sonca. Skozi teme vstopi v tvoje telo, se razlije navzdol po telesu. Skozi stopala vstopi v zemeljsko čakro in teče navzdol do petdimenzionalne matere zemlje. In od tam se čudovita turkizna energija, turkizna, mogoče zato, ker sem tole prijela v roke in ker sem danes tako oblečena, tako sem začutila turkizno. Obrnjena vzgor, kristalno čista turkizna svetloba. Teče navzgor, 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 skozi stopala vstopi v telo, se razlije navzgor po telesu in v tvojem središču, v predelu srca, se oblikuje čista bela svetloba, obkrožena s turkizno barvo, barvo tvoje duše. In samo začuti, kako se ta energija v tebi krepi. In kako ti to pomaga pri komuniciranju. In skozi tvoj glas, skozi pisano besedo, se v svet preliva tvoja duša, njena sporočila. Duša, ki že morda tisočletja čaka, da se izrazi skozi tebe v tem svetu. Ne glede na to, na kakšne ovire boš ta teden naletel. Ta karta sporoča, ovire so lahko zelo materialne, lahko prihaja do materialnih ovir, da se kakšna potovanja zavlečejo, da ne morete potovati, da so odpovedana, da morda vam zmanjka denarja, ste nekam želeli iti, pa vam je zmanjkalo denarja. To pomeni, da prioritizirajte ta podarjeni čas, da bolj zavestno upravljate s svojim časom, s svojimi vsemi resursi, ki jih imate na voljo, da krepite svojo potrpežljivost, čudovita svetloba, turkizna svetloba, bela in turkizna svetloba sedaj obdaja vse, ki prihajate v stik s tem sporočilom, sedaj ali kasneje. In v ospredje prihaja beseda potrpežljivost, da vse, po čemer hrepenite, in kar je morda sedaj bilo odpovedano, prestavljeno v tem tednu, recimo kakršnekoli ovire so se na pot postavile, še vedno obstaja rešitev za to, ki jo boste našli v povezavi z univerzalno modrostjo. Tako da vse frustracije, mogoče se selite, da kupujete nepremičnine, prodajate nepremičnine, ali iščete, ne vem, stanovanje za najem ali pa samo za najem za vikend oddih. Se pravi, ta teden vse blokade, ki se bodo pojavljale, dopustite, da vas duša, da vas ta glas duše vodi do rešitev, ki že obstajajo, takoj ko se ovira postavila na pot. Zato ker te blokade, ki bodo prihajale, so samo logistične ali ekonomske. Tako da vseeno načrtujte, ne odpovedajte se temu, kar si želite.
ampak dopustite, da vam duša odpre še boljša vrata. Tako prihaja sporočilo. In zaključimo današnje srečanje z afirmacijo. Čakajo me čudovite avanture. Odpiram svoje življenje radostim, novim izkušnjam vsak dan in dopustim, da se ta sporočila skanalizirajo skozi moje višje vodstvo na papir, na posnetke, na e-maile, na vso poslovno ali osebno komunikacijo in tako je. Fiksirajmo ta rezultat, čudovito energijo smo vzpostavili, ne vem, kako se vi počutite, ampak jaz čutim res ful lepo, visoko vibracijsko, turkizno, belo energijo. Zasidramo zdaj to in sam pogledam, če so kakšna vprašanja. Vidim, da ni nobenih vprašanj. Nič, lahko vam zaželim še samo čudovit teden. Vesela bom vašega feedbacka, ne glede na to, ali poslušate sedaj v živo ali v posnetku, ali vam te informacije sploh kaj koristijo. Za nekaterimi pa se vidimo novembra, ker bomo vikend preživeli v čudovitem objemu narave, intuicije, pisanja, novih pogledov in priprave novih vsebin. Želim vam čudovit teden. Pa, pa.